Želel sem si, da bi nekega ne bil uspešen, toliko uspešen, da bi otroci ali pa ljudje se zgledovali po meni. Ampak to pomeni tudi, nosi izjemno odgovornost, izjemno težo, ker nisi samo, bom rekel, pod lučmi na parketu, ampak si pod lučmi skozi celotno kariero, skozi celotno življenje. In predvsem to, kar počneš izven parketa, je tisto, s čemer se mislim, da ljudje poistovetijo in zakaj te imajo potem bodi si otroci ali pa starši za vzornika. No? In tisto, ravno ta vzdevek vzornik je po mojem mnenju ultimativen dosežek enega športnika ali pa osebe, da je lahko z svojim obnašanjem, z načinom življenja, odgovornostjo do družbe vzornik nekome.